Lepo pozdravljeni. Predsedniku republike Borutu Pahorju sem povedal, da poslanska skupina Nove Slovenije preferira, torej daje prednost kandidatu za ustavnega sodnika dr. Janezu Pogorelcu. Več je razlogov. Kar nekaj let je delal v zelo pomembni državni službi, zakonodajni pravni službi vlade, torej državi zelo lojalen, naklonjen. Poleg tega dr. Janez Pogorelec je doktoriral z ustavnega prava in prav to področje, ta znanja v tem trenutku, tako vsaj mi ocenjujemo, manjkajo na ustavnem sodišču, ni pravzaprav nobenega s tovrstnim doktorskim nazivom iz tega področja. Seveda nimamo nič proti gospodu Čeferinu, počakamo, da bo predsednik republike državnemu zboru predlagal kandidata in poslanska skupina se bo potem seveda tudi odločila, kako bo glasovala. Kot pa rečeno, naš kandidat, naš favorit je dr. Janez Pogorelec. Kar se tiče gospe Mojce Prelesnik, zdaj ostaja edina kandidatka za funkcijo informacijske pooblaščenke, v poslanski skupini nisem slišal kakšnega glasnega nasprotovanja, ko smo ocenjevali njeno dosedanje delo. Res pa je, da do tega trenutka poslanska skupina Nove Slovenije še nima dokončne odločitve in ko bo predsednik republike predlagal gospod Mojco Prelesnik, bomo tudi odločitev pravočasno javno sporočili. Hvala lepa. Na svidanje.